Pozdravljeni, moje ime je Alenka Drobnič, vodja poslovalnice v Novem mestu. Z današnjim dnem smo odprli in za vas pripravili Hervis Superstore, kjer najdete še večjo izbiro športne kakor tudi modne opreme, lastnih kakor tuje blagovne znamke, kot naprimer Helly Hansen, Mizuno in večjo izbiro Adidas in Nike znamke. Kot novost bi vam rada predstavila napravo za analizo stopal, s katero vam naši prijazni svetovalci pravilno svetujejo in pomagajo pri izbiri najboljše obutve za vas. Med drugim imamo za vas tudi razširjeno ponudbo električne mobilnosti, kar pomeni, da imamo električni skiro, električna kolesa, kakor tudi električno rolko. Vabimo vas, da se oglasite v naši prenovljeni Superstore trgovini, kjer imamo zelo pestro ponudbo in super cene v našem novem letaku. Hvala.